policist, ni čest, 856, mi je prišel teži tamle na parkirišče, ker ni nikogar, da sem nepravilno parkirana. Sam pa ni bil opremljen z imenom pa priimkom na uniformi, ko sem ga pa vprašala, kdo je, sta se pa oba dva obrnila stran in odšla. Nisem mi želel identificirati. Policist se mora identificirati po zakonu. Gospa je imela značko oziroma je bila opremljena z priimkom, gospod pa ne. Ko sem ga pa vprašala, kdo je, se je pa hitro odstranil brez besed. Prosim, policija, če to zavedete kot prekršek oziroma karkoli že in ga date na disciplinsko. Če on pride mene identificirati, pa me spraševati, kaj tam delam, pa zakaj sem tam, potem ima tudi on dolžnost, da se... pa kaj si živčan v zadnji? Potem ima tudi on dolžnost, da se identificira.